Živjo, moje ime je Nik Simšič in sem igralec hokejskega kluba Slovenske železnice Olimpija. Ker se nam je sezona predčasno končala, nam ni uspelo ponoviti izjemnih uspehov iz lanske sezone. Bili smo državni prvaki, pokalni prvaki in prvaki Alpske hokejske lige. Naš klub pa že od začetka sodeluje pri programu Razgibajmo Ljubljano. Zato vas vabim, da se mi pridružite in preizkusite igrico Človek razgibaj se.